Pozdravljeni, v novem videu Simon sem z vami, danes pa je naš cilj ogled Asusovega gaming prenosnika višjega zmogljivostnega ranga, namenjenega igričarjem in res skoraj ekskluzivno igričarjem. Govorim seveda o Republic of Gamers Strix GL703 SCAR. Zadnja beseda torej SCAR je tu zelo pomembna, vse drugače obstajata dve varianti tega prenosnika. Ta, ki jo imam pred sabo, je torej SCAR in se obnese sploh ob igranju prvoosebnih streljačin, obstaja pa še Hero, ki je namenjena predvsem mobam, kot sta naprimer League of Legends in Dota. Ampak danes bomo tega dali na stran, saj nas bolj zanima SCAR, čeprav je generalna zasnova obeh podobna, razlike najdemo le v specifikacijah. Zdaj, kaj ga sploh naredi boljšega za prvoosebne streljačine, oziroma kaj ga sploh loči od večine ostalih prenosnikov višjega ranga? Ker da je nekaj namenjeno za streljače, lahko rečem za skoraj vsak prenosnik s solidno notranjostjo. No, glavna razlika je predvsem v zaslonu, o katerem bomo podrobneje spregovorili malo pozneje. Če pogledamo specifikacije, je prenosnik z GTX 1060 grafično kartico in i7 7700 procesorjem res zmožen gnati praktično vse igre, ki so dan danes na trgu, a vseeno obstajajo bolj zmogljivi notestniki z GTX 1070 grafiko za par so tako več. GL703 SCAR ima 120 Hz ekran in mislim, da ne rabim posebej razlagati, zakaj pride ta do izraza sploh v streljačinah. Danes bomo tako prenosnik postavili na test, da vidimo, če gre res za ultimativno izbiro v tem cenovnem rangu. Če začnemo z dizajnom in izgledom, Republic of Gamers navadno označuje črno-rdečo kombinacijo. Ampak rdeče je tu bolj malo in najdemo jo le v osvetljenem Republic of Gamers logotipu na pokrovu iz brušnega aluminija. Za 1600 evrov cene sem pričakoval dobro kvaliteto izdelave in nisem bil razočaran. Sicer je za večino prenosnika uporabljena plastika, a je kvalitetna. Celostno izgled ravno ne bi opisal kot izstopajoč, a to je prej prednost kot slabost, saj mi je všeč enostavnost, ki ne meče naprej toliko kičastosti in prisiljenega gaming videza, kot to naprimer velja za G752. Če pogledamo tipkovnico, so tipke na pritisk kvalitetne, VNV, AS in D imajo bolj izrazito osvetljavo in tako bolj izstopajo, seveda pa ne sme manjkati RGB osvetlitev, katero lahko upravljamo preko programske opreme, medtem ko je jakost možno nastaviti preko bližnic. Na vseh področjih je tipkovnica standardna in enaka kot pri vseh Republic of Gamers prenosnikih, tipke so odzivne in prostora med njimi je dovolj za udobno tipkanje. Sledilna ploščica uporablja Windows Precision gonilnike in je povsem zadostna za brskanje in drugo enostavno uporabo. Levo in desno stikalo se oglašata z zadovoljujočim klikom in delujeta brez problemov, moram pa omeniti, da sem naletel na težavo pri mojem primerku, saj se je ploščica tu in tam za par sekund prenehala odzvati, za kar nisem našel razloga, tako da po mojem gre za izjemo pri tem primerku in ne za splošno težavo. Priključkov na levi in desni strani je kar veliko, na levi strani najdemo priključke za napajanje, Ethernet, mini DisplayPort, HDMI, dva USB 3.0 priključka in skupen priključek za slušalke in mikrofon. Na drugi strani so bralec SD kartic, USB-C 3.1, dva USB 3.0 priključka in vhod za Kensington ključavnico. USB priključkov je tako več kot dovolj, sem že uporabljal prenosnike z enim ali dvema in moram reči, da so tri skoraj da nuja, štiri pa je seveda še toliko bolje. Če bi že kaj moral najti na tem aspektu, bi mogoče želel kakšen standardni DisplayPort, za moj monitor nima HDMI izhoda in sem tako mogel uporabljati DisplayPort v mini DisplayPort adapter. Za dostop do pomnilnika in diska je potrebno odstraniti spodnjo ploščo in tu odkrijemo dodatno RAM mrežo, čeprav ne vem, koliko ga bo glede na 16 GB sploh vredno nadgrajevati. Za shranjevanje podatkov je dodan 512 GB SSD in mislim, da to služi za bolj kot ne vse potrebe, ki bi jih imeli za igranje iger. Na minimalni svetlosti in načinom varčevanja energije je baterija omogočila 4 ure delovanja, med brskanjem po spletu kakšno uro manj, pri polni uporabi pa se je čas več kot razpolovil na malo manj kot 1 uro delovanja. Če baterija pri vas igra veliko vlogo, se tako raje ozrite po modelu GL703VD s 60 Hz zaslonom in Nvidia Optimus tehnologijo. Tako ta kot G-Sync sta namreč v tem prenosniku povsem odsotna. Sama poraba med delovanjem sicer ni ravno visoka, v obremenitvi znaša 80 W, v zahtevnih igrah se zviša na 120 in maksimalna zaznana poraba je bila 155 W. Kar se tiče zvočnikov, imajo dobre in slabe strani. Njihova maksimalna glasnost je okoli 62 decibelov, kar je pravzaprav tudi nekje glasnost ventilatorjev med polno obremenitvijo, tako da je v tem primeru skoraj nujna uporaba slušalk. Bas je skoraj da neobstoječ, so pa zato srednji in visoki toni lepo uravnovešeni. Celostno gre za dobro mešanico zvoka, vseeno pa prenosnik trpi za tipičnim problemom in zaradi manjših zvočnikov se zvok porazgubi in ni najprijetnejši za ušesa. Vsaj pri mojem primerku sem opazil še en problem in to je kar izrazito vibriranje zvočnikov pri višjih glasnostih.
sicer oglašujejo patentirano tehnologijo v ventilaciji, a za testiranje tega bi potreboval dalj časa, tako da tu ne morem komentirati. Dokler ne delaš nič napornega, je pravzaprav glasnost med tišimi, kar se tiče gaming primerkov, in tudi v manj napornih igrah ostane relativno nizka. Tako je uporaba slušalk med igranjem zahtevnejših iger skoraj da nujna in ne, tu ne gre za nobeno izjemo, saj bi lahko ista stvar rekel za večino gaming prenosnikov. Bi pa rekel, da bi glede na agresivno hlajenje pričakoval nizke temperature, ampak pravzaprav so precej visoke in tu izstopa predvsem procesor. V stresnih testih zna doseči 90 stopinj Celzija, je pa pohvalno, da njegov klok ostane skoraj nedotaknjen, saj v ekstremnih primerih zaradi stopinj padel iz 3,4 na 2,6 GHz, večino časa pa je ostal na 3,2 GHz, koliko je bilo to potrebno za gladko delovanje. Grafična se obnese še bolje, saj doseže do 80 stopinj Celzija in stalno obdrži klok na 1600 MHz. V praksi pravzaprav dosega više temperature kot procesor, saj večina iger bolj grafično zahtevnih in le redko katera izmed njih na visokih nastavitvah zmore doseči 120 Hz. Seveda glede na temperature ni nobeno presenečenje, da zna v obremenitvi nekatera področja postati precej vroča na dotik, največje toplotne cone pa so seveda pod monitorjem in na najbolj vročih področjih znajo doseči tudi do 60 stopinj Celzija. Zdaj pa je počasi že čas, da se lotimo najbolj izstopajočega dela in to je seveda zaslon. Sicer ni IPS, temveč TN, ampak preden me linčate, je pravzaprav eden boljših TN primerkov, kar sem jih videl doslej. Zorni koti so izjemni za TN in anomalije se opazijo skoraj da ekskluzivno pri ekstremnih kotih po višini. 120 Hz se odlično izkaže sploh v streljačinah, a tudi drugod zna priti zelo prav. Ena dobra stvar TN zaslona je tudi nizki odzivni čas, ki je z 5 milisekund izjemen za igre, katerim je namenjen. Ampak nekaj zna povzročati probleme za nekoga, ki igra veliko različnih iger, sploh v višjem zahtevnostnem področju. Sicer gre z i7 7700 procesorjem, 16 GB DDR4 RAM-a in GTX 1060 grafiko za uravnovešeno sestavo, kar se tiče moči. Razumem, da je namenjen predvsem streljačinam, ki vsaj več igralske niso najbolj naporne, a GTX 1070 bi se po mojem dosti bolje izkazala in bi dosti bolje sodila zraven. Vseeno, če si ogledamo rezultate v igrah, gre za precej solidno in gladko igralno izkušnjo in na ultra nastavitvah večina iger zmore doseči vsaj 60 fps. Budite pripravljeni na spust nastavitev, če želite v bolj zahtevnih izkusiti 120 Hz izkušnjo, čeprav za e-sport naslove to ne pride v poštev, saj so manj zahtevni in brez problema bi mogli delovati na 120 Hz tudi na najvišjih nastavitvah. Če si za konec ogledamo še programsko opremo, pride prenosnik z več raznimi kosi, kot so GameFirst 5, GameVisual, Sonic Studio 3, Sonic Raider 3 in Aura Core. Vse stransko uporabno predvsem za igričarje, a ne bom na dolgo razglabljal o vseh funkcijah, ampak je najbolje, da več o njih preberete v pisnem opisu. In to nas privede do konca, tako da dajmo vse na kratko povzeti. Za splošno uporabo gre za izjemno vsestranski in kvalitetno izdelan prenosnik, čeprav v večini aspektov ne izstopa. Odličen je sploh ob uporabi za igre in ravno tem uporabnikom ga priporočam, saj vsestransko zmogljiva sestava in 120 Hz zaslon tu predstavlja veliko prednost pred konkurenco sploh v streljačinah. Ampak za občasnega igričarja se bolj splača pogledati v smer cenejšega GL502VM, ki bo za občasen gaming povsem dovolj. S tem je današnji video pregled zaključen. Za dostop do pisnega opisa obiščite povezavo v opisu posnetka, vabim pa vas tudi, da si ogledate naše ostale video posnetke in se naročite na naš kanal. Vidimo se spet v prihodnje, do takrat pa lep pozdrav!